organizator. Moje ime pa je treba vstaviti nekaj res. Podnesti, umazati. Vstavili smo me na platno. Vsak mrtvi ima ime. Novi vitalist pet. Kaj je najbolj nemočen? Kadar je pri zobozdravniku. S kosmimi plombami in odprto petico. Desno spodaj. Ni več mareliče svetove. Na mareliči postavili. In sol, sol, sol. Novi vitalist gre za ordinacijo kot običajen šok. In mi reče nič. Razor, hvala. Hvala. Pošla to tvojo rič. Pozabi na morane.